κέξε και δεν λάλη. Πώς είναι τα πρόβαλα. Κατσά, κατσά. Σαϊρή. Forsenta. Usta. Se salmo lako dava. Tak, bova skupaj. Kislo? Ne. Ajde ti pa dati. Ajde. Eriši, kam maš ti sajra? Vau, Rijana! Sajra, tvoji su gotovi? Nišo. Ne? Kom boš ti dala kekseka, Sajra? Božičku. Božičku boš dala kekseka. Kam bomo nastavili, Rijani? Tu na mizi? Ja! Ok, še. Mleko! Kaj še, Rudolfu neke moraš nastaviti? Korenčka, ja, maš te perajt? Ja. Reči, ajde Ita zatim po mlekeca še prinesta. Gdje maš? Ja. Mlekeca maš? To je za Božičeka. Čak i zajše rabiš. A te idi ti po korenčka, ne Rijana, dokonča keksaka. Ajde, dokončaj hitro keksa, popa boš, ja, popa moraš tu postavit, pa lagreš spat, popa ko se pa zbudiš, pa pride Božiček, dobro? Okej. Sari, gre? Ja. Ja? To za Rudolfa si še najdla neki. Da vidimo tvoj keksek. Njami, misliš da bo Božičku všeč? Ja. Sajra, bo korenček všeč Rudolfu? Ja, ne? Katerega si ti vgriznila, ha? Ja? Dobro. Mate vse? Ej, bo te pojedla vse, Rudolfu. Ja. Ne. Ja, čakaj, da si ti končala. Mata, vse zdaj? Ajde, tam na rub mize, nekam nastavi se. Juhu. Kaj tukaj spala? Tu boš spala? Ja. Zakaj? Zato, da čim prije pride dan, da je tukaj, da pride Božič. Res? Ajde, te pa se vlešta. Blešta se, Sajra, hitro! Aj, Sajra, pomaga mi! Lahko noč! Lahko noč! Budiček! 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 Niše plišal! Koliko je bilo ura? Ne. Nije zadla ti da ona šla za sobu spadala. Pride Božiče. Sajra je pa Rudolfu. Pojedla. Korenček pojedla. Gremo dali drugega. Pa gremo spati, ok? Pa bomo zdaj šli vsi skupaj spati. Ko se zjutraj zbudimo, pa bo men, da že Božiček prišel. Dobro? Ok, lahko noč. Lahko noč, Airi. Lahko noč. Čau, čau. Bye, bye. Čau, čau. Bye, bye.